Civilna zaščita je poseben del namensko organiziranih sil za zaščito, reševanje in pomoč. Pomembno je, da so zmeraj pripravljeni na izjemne razmere, ki ogrožajo življenje ljudi in uničijo njihovo imetje. Sistem je organiziran po načelu postopnosti. Se pravi, prva je organizacija na lokalni oziroma občinski ravni, potem je na regijski ravni in pa na državni ravni. In tudi dokumenti, katere sem prej omenil, od ocene ogroženosti do načrta zaščite reševanja, so prav tako organizirani oziroma, bom rekel, usklajeni z regijskim nivojem in pa z državnim nivojem. Sistem varstva deluje v treh stebrih. Najprej so profesionalni gasilci, sledijo prostovoljni gasilci in sistem civilne zaščite. V mestni občini Maribor obstaja 16-članski štab civilne zaščite. V tem štabu so pripadniki tudi komunalnih podjetij, ki delujejo v mestni občini Maribor, vseh javnih podjetjih, ki so koristni za sistem zaščite reševanja in pa poklicnih gasilcev. Imamo tudi v samem sistemu 11 prostovoljnih gasilskih društev, ki delujejo na območju mestne občine Maribor, in pa gorsko reševalna služba in pa reševalne pse. Pomemben del sistema zaščite so gasilci. Po mnenju direktorja gasilske brigade Maribor so gasilci v primeru nesreč prvi, ki jih pokličajo na intervencijo. Po potrebi pa se vključujejo tudi strokovne službe. V letu 2017 so imeli več kot 1000 intervencij. Za lansko leto smo imeli vse skupaj, to je zopet podatek za gasilsko brigado Maribor, tudi posreduje ne nazadnje zmeraj 1087 intervencij razno raznih izvozov. Intervencija je pa čisto vse, kaj si mogoče lahko nekdo predstavlja, kadar ljudje potrebujejo neko pomoč, so gasilci tisti prvi nekak, ki so aktivirani, seveda zopet se pa potem strokovne službe vključujejo, kolikor je to potrebno. Razna komunalna podjetja, tu smo pa že zdaj potem preko meje samih gasilcev. Največja nevarnost, ki preti mestu Maribor, so po ocenah civilne zaščite neurja. Zdaj, če gledamo samo, rečemo strogo mesto, definitivno so to neurja. Neurja spremlja toča, kot smo vajeni iz preteklih let. Tudi v letu 2017 smo imeli 2-3 primere z točo in močnim vetrom, katere odkriva strehe. Toča je poškodovala ostrešja. Na posameznih področjih pa obstaja tudi velika verjetnost plazov. Kar se tiče okoliških krajev, pa je v bistvu ogroženost z plazovi še vedno velika. Govorimo o naselkih Brestenica, Kamnica, Malečnik in pa Limbo-Špekre. Ob mednarodnem dnevu civilne zaščite podeljujejo tudi priznanja in nagrade civilne zaščite. Letos jih bodo razdelili 181, od tega jih bo 11 prejela izpostava v Mariboru.